Razstave o generalu Rudolfu Maistru so bile odprte v Domu kulture v Slovenskih Konjicah, v organizaciji Centra za kulturne prireditve in Centra vojaških šol Slovenske vojske v četrtek 9. aprila 2015. V Sloveniji se 29. marca od osamosvojitve naprej spominjamo kot rojstnega dne generala in pesnika Rudolfa Maistra. V Veliki galeriji Doma kulture v Slovenskih Konjicah je razstava z naslovom General Maister in boji za severno mejo, v Mali galeriji pa so razstavljene slike iz likovne delavnice na temo General Maister. Za popestritev z glasbenim programom je poskrbela komorna zasedba orkestra Slovenske vojske. V 6. razredu gimnazije v Ljubljani odšel na Dunaj v šolo za kadete. Kot poročnik je bil po demonstracijah v Ljubljani premeščen v Galicijo in tam postal stotnik. Po hudi bolezni in vrnitvi v Slovenijo je postal major in poveljnik Črnovojniškega okrožnega poveljstva. 1. novembra 1918 je prevzel poveljstvo nad Mariborom in Spodnjo Štajersko in jo podredil oblasti Narodnega sveta za Štajersko, ki ga je povišal v generala, prvega generala, ki ga je imenovala slovenska oblast. Po zmagi in premirju je prevzel poveljstvo koroškega obmejnega poveljstva. Po sklepu plebiscitne komisije se je moral od tam umakniti in leta 1923 je bil v nejasnih okoliščinah upokojen kot divizijski general. Svojo življenjsko pot je zaključil 26. julija 1934 v Uncu pri Rakeku. Bil je eden izmed redkih Slovencev, ki je znal in upal ne samo razmišljati, ampak tudi ukrepati državotvorno kot državnik in strateg obenem. Ne oziraje se na povsem negotov izid, se je odločil za drzne poteze in z njimi tudi uspel iztrgati z nemških rok ne samo Maribora, temveč tudi velik del severne Slovenije. Ob koncu Prve svetovne vojne, ko je tedanji mestni svet razglasil priključitev Maribora k Avstriji, je Rudolf Maister takoj ustanovil slovensko vojsko s približno 4000 vojaki in 200 častniki, ki so v noči na 23. november v Mariboru razorožili tako imenovano Zeleno gardo. Po ponesrečeni aprilski in zmagoviti majski ofenzivi leta 1919 je Maistrova vojska zasedla še del narodnostnega mejnega območja na Štajerskem in po njegovem severnem robu še danes poteka državna meja. Od leta 2005 je 23. november kot dan Rudolfa Maistra slovenski državni praznik. Gost prireditve v Slovenskih Konjicah je bil major, magister Zvezdan Marković iz Vojaškega muzeja Slovenske vojske, pod vodstvom katerega je nastala razstava General Maister in boji za severno mejo. Veliko veselje me je danes tukaj predstaviti eno od dejavnosti Vojaškega muzeja Slovenske vojske in pa tudi Centra vojaških šol, namreč predstaviti eno od tem slovenske vojaške zgodovine. Marsikdo se bi ob tem vprašal, zakaj eno takšno temo, kot je življenje in delo generala Rudolfa Maistra, ter boj za severno mejo v letih 1918, 1919, pravzaprav se zaključijo 1920. leta te boji, razstavljamo tukaj v Slovenskih Konjicah. Nekdo bi rekel, vse v Slovenskih Konjicah nikoli ni bilo vojske. Vendar je treba poudariti, da tudi Slovenske Konjice imajo bogato vojaško zgodovino, da so bile na tem prepihu da rečemo, te strateško pomembne poti, povezave med Panonsko nižino in Apeninskim polotokom kot preddverjem Zahodne Evrope, vedno prisotne ob premikih raznoraznih vojska preko slovenskega ozemlja in da dejansko imajo svoj velik pomen, saj treba je poudariti tudi dejstvo, da ravno tukaj v Slovenskih Konjicah ste imeli prvi dom teritorijalne obrambe na območju nekdanje skupne države Jugoslavije in pa tudi poudariti, da so ravno pripadniki teritorijalne obrambe občine Slovenske Konjice bili eni izmed tistih pripadnikov teritorijalne obrambe slovenske 16 občin, ki so se prve uprle predaji orožja in pa vojaške opreme
enoto jugoslovanske ljudske armade, takrat pod izgovorom samo v varno hranjenje, a vedelo se, kaj je v ozadju tega dejanja bilo, namreč razorožitev teritorialne obrambe. Prav gotovo tudi tukaj v Slovenskih Konjicah ste lahko ponosni na svojo preteklost in seveda z nekim razlogom lahko ohranjamo ta spomin na vojaško zgodovino, ki zagotovo ima pomemben vpliv tudi na slovensko narodno vojaško zgodovino. Slavnostno sta obe razstavi odprla polkovnik Samo Zanoškar, namestnik poveljnika Centra vojaških šol in konjiški župan Miran Gorinšek. Rudolf Maister pa ni bil le vojak, temveč vsestranska osebnost od literata, predvsem pesnika, do slikarja in bibliofila. Zanimala ga je še glasba, ne nazadnje pa se je izkazal tudi kot organizator kulturnega življenja. Zbral je eno najboljših in najlepših osebnih knjižnic na Slovenskem. Zbirka zelo redkih del v Univerzitetni knjižnici v Maribor, ki obsega okrog 6000 enot. Druga razstava v Slovenskih Konjicah je nastala pod okriljem Hedvike Vidmar Šalamon, predstavnice Kulturnega društva likovnikov in fotografov Konjice, ki se že vrsto let udeležuje likovnih delavnic, tesno povezanih z majstrovim življenjem in delom.